Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Tema današnje oddaje bo problematika povezana z domovi za ostarele. Gosta v studiju pa sta gospod Marko Štravs, dober večer. Dobro večer. In župan Podčetrtka, gospod Peter Misja. Lep pozdrav. Dobro večer. Nejasnosti v zvezi z domovi za ostarele je veliko. Nejasni normativi, pomankanje kadrov, nizke plače, preobremenjenost, nejasna odgovornost občin in države, to je le nekaj istočnic za današnjo oddajo. Pa si za začetek poglejmo prvi prispevek. Normativi in standardi na področju domov za starejše niso konkretno določeni, to je ugotovila na vse zadnje tudi revizija Računskega sodišča, ki je bila objavljena v mesecu septembru. Namreč normative in standarde, ki bi se naj pripravili tako, da bi dejansko zadostili tem potrebam na tem področju, je pripravilo Skupnost zavodov Slovenije, ampak Ministrstvo za delo teh normativov in standardov ni objavilo, zato tudi uradno ne veljajo, ker niso bili objavljeni v uradnem listu in tako je v bistvu prosto na razpolago posameznemu domu za starejše ali te normative in standarde upošteva ali pa jih ne upošteva. In potem so bili končni izsledki revizije na tem področju, da se dogaja tako, da na primer, če dva starostnika potrebujeta približno enako nego, plačujeta različne storitve in tudi dobivata različno nego. Naprimer, na področju nadstandardih storitev se storitve plačujejo kar dvakrat, ene in iste storitve, medtem ko standarde storitve pa starostniki doplačujejo celo v takšnem obsegu, da plačujejo tudi za storitve, ki jih v bistvu ne prijemajo. Tako da to področje je pomankljivo urejeno oziroma na nek način sploh ni prilagojeno trenutne situacije na tem področju. Če samo povem en takšen statistični podatek, v mesecu septembru je po uradnih podatkih, ki jih vodi Skupno zavodo Slovenije, bilo aktualnih prošenj za dom v starejše kar 11.446, pa mi imamo trenutno v Sloveniji niti ene proste postelje v domu za starejše, po drugi strani pa seveda absolutno pomankanje kadra oskrbovancev na tem področju in to takšno, da je potem revizija Računskega sodišča na vse zadnje tudi ugotovila, da glede na to pomankanje teh kadrov in normativov, da more en oskrbovalec v 8 urah oskrbeti kar 51 oskrbovancev oziroma uporabnikov teh storitev, potem se lahko predstavljamo, kakšno nego v bistvu dobijo z te strani oziroma jo lahko pričakujejo. Vemo za zelo žalostne zgodbe, ki so bile objavljene tudi v medijih. Na to tematiko je tudi bila sklicana seja odbora pristojnega v državnem zboru. Tudi takrat so bili predlogi sklepo, da naj bile vlada oziroma koalicija sprejela in potem uresničila, sprejela te standarde in normative, ki so nujno potrebni, ampak žal sklepi so bili zavrjeni za strani strank vladajoče koalicije z obrazložitvijo na drugi strani, da pač bodo zadevo sami sistemsko reševali. In glede na to, kakšne rezultate je pa na vse zadnje dala revizija Računskega sodišča, vemo o teh 74,5 milijonih evrov, ki naj bi jih porabili za neke predvidene študije in normative oziroma projekte na tem področju, je bila sklicana tudi seja izredna seja državnega zbora na to tematiko in takrat tudi obljuba z strani sekretarja na Ministrstvu za zdravje, gospoda Pliberška, da bo v naslednjem letu, celo natančen datum je gospod navedel, torej 20. aprila 2020, tudi dan v obravnavo nov predlog zakona o dolgotrajni oskrbi, ki naj bi vso to področje sistemsko uredil. Tako da tukaj je dala vlada zavezo in bomo videli, če bo ta zaveza dejansko potem tudi v naslednjem letu v aprilu uresničena. Kadri so problem in
Vsekakor glede na dejstvo, da pa vendarle imamo brezposelne ljudi, pa na drugi strani pomankanje teh kadrov v domih za starejše in na drugi strani prejemniki tudi denarne pomoči. Jaz mislim, da bi vsaj tukaj morali nazaj nekaj se vračati družbi, mogoče tudi na tak način, da se pomankanje teh kadrov pa vendarle lahko uporabi tudi v domovih za starejše, da tem ljudem v bistvu v jeseni njihovega življenja dejansko damo to pomoč in jim nudimo človeka vredno življenje, ne pa tako kot sedaj, ko smo resnično brali o teh žalostnih zgodbah, ko se doplačuje storitve, ki se pa v bistvu potem sploh ne izvaja v domovih. Te resnično nujno potrebne storitve za posameznega človeka. Tukaj pri pomankanju teh kadrov je bil zagotovo oziroma je zagotovo problem plača. Plače so zelo nizke in tudi tukaj bi država vendarle morala prisluhniti, da se plače sprostijo. V Slovenski demokratski stranki smo že večkrat podali predlog za sprostitev plač, da bi bile neto plače višje vseh delavcev, vseh zaposlenih, da bi se dejansko delo bilo pravilno, pravično ovrednoteno in tukaj na tem mestu je zagotovo država tista, ki bi se morala torej odpovedati, bom rekla, določenim dohodkom, zato da bi delavcem nekaj več ostalo v žepu. Država vse od leta 2007 ni zgradila niti enega javnega doma za starejše in pa na drugi strani s tem, da to področje rešuje država na ta način, da podeljuje koncesije. Koncesionarji pa v to ceno zaračunavajo tudi seveda investicijo samo, torej tudi na žalost oskrbovanci pri plačilu oskrbnin. Zdaj, dejstvo je tudi, da vemo, da so potrebe po teh institucionalnem varstvu dosti večje oziroma kar trikrat večje, kot pa po ostalih oblikah te pomoči, se je država kljub vsemu odločila, da institucionalnega varstva ne bo primarno nadgrevala, zato ne bo uporabljala finančne sredstva oziroma jih namenila za to vrsto, ampak se je odločila za razvoj skupnostnih oblik in ena izmed takih skupnostnih oblik je pomoč na domu. Pomoč na domu pa financira po zakonodaji lokalna skupnost, najmanj v višini 50%, lahko pa tudi več. In sedaj so tudi ti starostniki, ki jo potrebujejo, bom rekla, kar v neenakopravnem položaju, odvisno od tega, v kateri občini živijo, kajte zdaj določene občine se odločijo za to 50% financiranje, nekatere tudi za več in seveda višja kot je prispevek občine, manj potem plačujejo uporabniki teh storitev in tako so že v izhodišču v različnih položajih. Država je tista, ki bi morala graditi domove za starejše, pa jih ne, vsaj od leta 2007 ne nobenega. Tudi v proračunu za 2020 in 2021 ni namenjenih sredstev za gradnjo domov za starejše. Zdaj v proračunu za naslednjo leto je tam nekje okvirno 5 milijonov. To pa, če lahko tako karakirano povem, približno 3/4 enega javnega doma za starejše. To pomeni, ne. Po drugi strani pa tako, kot sem že omenila, 74,5 milijona evrov za namenske študije in tiste projekte, za katere sploh trenutno še ne vedo, kakšne rezultate bodo prinesli na tem področju in že tukaj bi lahko videli, da bi recimo pa vsaj 10 domov za starejše lahko zgradili za takšno vsoto. Torej, če nekje vidimo, da dograjujejo ali obnavljajo stavbo, to pomeni, da je tukaj država le vstopila za svojimi sredstvi? Ja, pa nisem čisto tako prepričana. Teoretično bi morala, oziroma vsaj po zakonodaji bi morala, ker to je naloga, to ni pristojnost občine, ampak žal v praksi so pa vendarle občine tiste, ki so nekakšne gasilke požarov na tem področju, ker pač živijo z ljudmi,
živijo z svojimi občani in se zavedajo, da vendarle je potrebno reševati probleme na tem področju in zato so občine tiste, ki potem priskočijo in v bistvu investirajo svoj denar v te investicije. Tudi naša občina je bila ena takšnih, lahko kar povem, da tudi občina Slovenska Bistrica je gradila dom iz lastnih sredstev in iz tiste kvote evropskih sredstev, ki pač je bila rezervirana za našo občino, ker pač država ni želela prisluhniti tem potrebam. Zdaj dom deluje že kar nekaj let, je popolnoma poln. Čakalna doba je tam okvirno 4 mesece in znova so potrebe in že tudi za strani vodstva opozorilo, da bo potrebno razmišljati tudi o širitvi in nadaljnih kapacitetah v tem domu in zagotovo, nažalost, tako kot trenutno deluje vlada, ni za pričakovati, da bo kakšen posluh na tem področju. Ja. Gospod Štravs, gospod Mesja, slišali smo kar nekaj istočnic za debato, za razmislek, naprimer nejasni normativi in standardi, prenizke plače, premalo kadrov, pomoč na domu financira lokalna skupnost, država naj bi gradila domove za ostarele. Izberite si eno istočnico, mogoče bi začel gospod Štravs. Ja, pri teh podatkih o delovanju domov za starejše je nekaj nejasnosti. Predvsem ne grejo te številke, te osnovne, nekako skupaj, ker vsega skupaj ne bi bilo v teh slovenskih domovih starejših nekaj čez 17 tisoč ljudi. Oskrbuje jih pravijo nekaj čez 9 tisoč ljudi, potem pa pride na enega 50. Kaže, da je pri teh notranji organizaciji mogoče nekaj narobe, mogoče je teh kokorovojski štabovcev več kot palinicev, več in mogoče bi le morali stvari nekako tako organizirati, da bi bile stvari čim bolj produktivna in učinkovita, da bi dejansko čim več ljudi bilo tistih, ki so v neposrednem stiku z oskrbovanci in ki jim neposredno pomaga in potem bi se verjetno vsa stvar dosti boljše dogajala. Res je to, da denarja tudi naj bi bilo premalo, vendar to vsi pravijo. Je pa po drugi strani tako, da zdravstveno zavarovanje pravi, da za zdravstveno varstvo oskrbovancev v domovih starejših 140 milijonov. Potem pokojninski zavod da večino dodatkov za pomoč in postrežbo, ki znašajo 150, 300 ali pa 419 evrov na mesec na osebo glede na stopnjo prizadetosti. Tudi večinoma oskrbovancem v domovih. Celo domovi imajo kalkulacije, cene tako zgrajeno, da imajo pač ceno postavljeno za osnovni paket pravic. To so tisti, ki ne prejemajo posebnih, ki ne potrebujejo stalne nege in pomoči drugih oseb. To znaša od 550 pa v državnih oziroma javnih zavodih pa do nekaj čez 1000 evrov v zasebnih. Potem se pa to poveča glede na stopnjo prizadetosti za dodatek za pomoč in postrežbo za upravljanje večine potreb, to je za 150 evrov ali je za vseh potreb, življenjskih potreb, kar je 300 evrov ali je za tiste, ki so izjemno prizadeti, kjer je ta dodatek 419. Se pravi, denarja je kar nekaj, tudi če gledamo z vidika posameznih oskrbovancev, je stvar strašno draga. Gospod Štravs, povejte mi, kako bi pa lahko to sistemsko uredili? Razlike med domovi so precej velika. Morali bi pogledati okrog po svetu, gor, na sever, pa tja na vzhod, tudi na vzhod. Na vse zadnje, ravno ob meji
dobro veste, kako, da precej naših ljudi gre rajši v domove starejših na hrvaška stran meje. Ja, verjetno zaradi cene. Ker je tam cenejše, zaradi cene. Tam res so standardi mogoče malo bolj hlapni. Vendar imajo Hrvate neko iznajdbo, ki je zelo zanimiva. Ja. In sicer oni imajo družinske domove starejših. Kjer oskrbuje družina, ki ima dosti veliko hišo in dosti prostorov in tudi neke znanja in ljudi, ki so pripravljeni pa usposobljeni za starejše skrbeti, imajo lahko na skrbi od 5 do 20 oskrbovancev in ti oskrbovanci za dosti manjši strošek, dosti boljše živijo kot pa v neki kasarni. Ja, to je primer dobre prakse, ki bi ga morda lahko država tudi upoštevala. Se strinjate? Ja. No, ampak tukaj imamo pa primer dobre prakse iz Slovenije, iz Podčetrtka, kjer je občina Podčetrtek izgradila manjšo dislocirano enoto, ne, ker smo govorili, da so manjše enote bolj prijazne uporabnikom in je, to, in je ta primer dobre prakse precej odmeven v Sloveniji. Bila sem na obisku in sem opazila, da so avtobusi vozili, da direktorica je povedala, da ima obiske, da si ljudje ogledujejo to enoto. Vi ste župan občine Podčetrtek, povejte mi, koliko elaboratov ste potrebovali, da ste prišli na, na takšen primer dobre prakse, da ste izgradili ta dom? Ne, pri nami je zelo malo elaboratov v občini na splošno, tudi za druge stvari, ne samo za dom starejši. Vendar to je potrebno povedati, da je res aktivno sodelovala tako država, kakor tudi naš dom starejši v tem primeru. Mi smo nekako leta 2010 začeli zgradnjo novega vrtca in smo imeli neke prazne prostore v zgornjem nadstropju. Z bivšo direktorico doma starejših, gospod Korenovo, sva ugotovila, da bi lahko nekaj naredili in ravno te male, male celice se dajo zelo dobro oblikovati. No, pripravili smo mi prvo etažno lastnino, pravzaprav tiste tehnične zadeve in smo tudi potem seveda prenesli to na državo, tako da je to ima v bistvu v upravljanju dom starejših in Šmari in država je prispevala celotni znesek, tako da tu ne moram se strinjati, da od 2007 ni bilo nič narejenega, ker to je bilo 2010-2011, je prispevala država celotni znesek, takrat mislim, da 2011-2012 v celoti za se pravi adaptacijo in ureditev teh prostorov. Jaz moram povedati, da to je trud, da tako zadevo lahko narediš, predvsem pa moraš najti pravi jezik z, v tem primeru z direktorjem, z vodstvom in našli smo pravi jezik, pa tudi z državo tako. Smo našli takrat tako, pravi jezik. Ravno sem hotela vprašati, kako vam je to uspelo, ker gotovo je eden glavnih problemov za izgradno domov, za obnovo, mogoče kakšni stavb, ki bi bile primerne za domov, prav ta finančni del. Ne? In kje tukaj vstopa država pri nekaterih občinah, pri drugih spet ne, pri enih več pri drugih manj. Tu moram povedati, da tu je res, lahko rečem, tudi velik problem. To je res dobro bilo tudi izpostavljeno tale začetni del. Moram povedati, da tudi sam se strinjam, da zaposleni na tem segmentu imajo zelo slabe plače, ampak tudi, če bi plače dvignali, pomeni tudi višjo ceno doma. In moramo druga sredstva narediti. Po drugi strani je pa polno anomalij tukaj, ki jih ni naštela poslanka, ki jo dobro poznam. Ja, prosim, ampak, povejte. Glejte, v prvi fazi je ta, da nekateri grejo v dom, pa dajo vso svoje premoženje nekomu in zato potem plačuje občina. Občina, celoten znesek, mi na taki mali občini, kot je Podčetrtek, plačujemo približno 300 tisoč evrov letnem nivoju, zraven tudi to skrbo na domu, približno 100 tisoč evrov. Ampak problem je samo pri tistih, ki imajo, jaz bi lahko tu konkretne primere povedal, ki imajo ogromno premoženje, pa dajo nekomu oziroma ga skrijejo, pa mi plačamo. Potem pa je bila še ena uredba, jaz sem bil še v primeru gospodu Cerarju povedal, ker je pravnik, en člen zakona o dedovanju, ki govori o temu, da se odbije 12 najboljše plačanih domov od premoženja, potem pa še dana tretjino, tako da mi kljub temu, da plačujemo nekomu kar precej zneska,
pravzaprav iz zapuščine ne dobimo skoraj nič, ker se tu neke stvari tudi izničijo. Tako da tu noter je zelo veliko problemov. Veliki problem je pa to, kar pa tudi vsi opažamo, da smo zelo stari, da se staramo, da bomo tudi mi dva mogoče kmalo to, ali pa mi vsi trije, to kmalo potrebovali. Žal, vsaka, žal, veste, žal, ampak, vsak pride na vrsto. Tako, ja, žal tako? In da takrat je pa v redu, da greš pod normalnimi pogoji, tudi če si nekaj ustvaril, da daš. Pa to, kar tudi govorimo, mi imamo zelo male penzije, dohodke zelo male, sicer vi ste to dodatno pomoč in postrežnino našteli, ampak vseeno lahko rečem, da na koncu so ravno žal spet lokalne skupnosti tiste, ki morajo doplačati, pa še nekaj naj mi bo dopuščeno. Jaz slučajno bolj poznam, še zadevo imam hčero, ki dela v domu starejših, kot delovna terapeutka. Velikokrat sem v domu starejših, me poznajo in Šmarju in Rogaški Slatini, obiskujem starejše. Vete, mi imamo neki problem demenca. Jaz mislim, to ni neki, to je zelo velik problem. In tu je potrebno strokovni kader, in taki kader, ki se res ukvarja z ljudmi, drugače to ne mogoče narediti. Vprašanje pa je, kdo to plača. In po moje oceni, bi to, tako ste mogoče prej misli povedati, mogla zdravstveno zavarovalnica plačati. Ne? Ja, to se pravi, tukaj vi vidite največji manko pri prenizkih plačah strokovnih kadrov, ki bi jih v domovih tudi najbolj tudi potrebovali. Tudi vsi ostali, samo to je pa spet, ker sem pač z področja turizma, kuharca ima slabo plačo. Tudi v turizmu strežnica ali pa tista, ki pospravlja posteljo v turizmu, ima tudi slabo. Tu imamo nek segment, ki ga že, lahko rečem, vrsto let Slovenije ne znamo rešiti. Gospod Štravs, povejte mi še malo vaše opaženje. Kaj bi lahko država naredila? Vidimo, da se občine trudijo vsaka po svojih močeh in zmožnostih in možnostih, ampak zgleda precej stihijsko. No. Občutek imam, da je tudi zelo odvisno od tega, v kateri občini je dom za ostarele, kakšna bo tam oskrba, kakšna bodo za uporabnike storitve, na kakšnem nivoju. Vaš komentar, prosim. No. Ja, treba je, tako kot za starost, za delovno nezmožnost, za invalidnost, za bolezen, tudi za potrebo po stalni pomoči in negi neko posebno obliko socialnega zavarovanja uvesti. Ker čisto prepustito družinam, da ne to plačuje oskrbo ali občinam, ne, je nekoliko nepošteno, nefer. Zdaj, občine sicer imajo, kot je bilo rečeno, pravico, da se vknjižijo na nepremičnine teh, ki gredo v domove. Vendar to se že toliko časa pozna, da vsakdo, ko gre v dom, naprav tako, kot si bilo že v starem Rimu, da naprav, da vse premoženje razdeli, tako da gre samo s tem, s tisto potovalko, ki jo ima s seboj in s tem pride, to je vsa njegova lastnina, ko pride v dom. Ja. In mu ne more nihče nič vzeti. Ja, ampak svojci potem plačuje za njega. Ja, svojci plačuje za njega, ne. Če imajo. Zdaj je pa tudi pri svojcih je toliko nekih kavtel socialnih, da pravzaprav tisti, ki so pod nekim limitom dohodkovnim, pač ne prispevajo oziroma od njih se ne zahteva, da prispevajo za svojca, ki je v domu in potem je občina tisti, ki mora se to pokriti. Da se razumemo, jaz sem tu upozoril na zlorabe nekaterih ljudi, jaz nisem ne opozarjam na tiste ljudi, ki so res bogi, ki ima neko njivico ali pa neko skromno zapuščino, ampak moram povedati, da v domovi za starejše so tudi taki ljudje, ki so zapustili ogromno premoženja, pa zdaj mora nekdo drugi pač preživljati take ljudi. Ja, gotovo je smiselno, da bi država na sistemskem nivoju uredila. Jaz vem sigurno tako. En člen, ki bi takoj zadeval. Povejte, prosim. Mislim, da 13. člen zakona o dedovanju. Ja, kako bi ga pa videli? Tako, da ne bi se nič odbijalo od tistega, kar je bilo pridedovano in da bi pač koliko bi bilo pač to tist dobil, ki je plačal dejansko. Kaj mislite o tem? Komentar? Ja, to pa presega moj položaj tukaj. Ja, zato imamo pa poslance, imamo ministre in oni ne odločijo, tako da bodo stvari rešene. Ja. Res pa je, da rešitev je več denarja.
več denarja in več denarja je treba pa na nek način zbrati. Zdaj lahko ga poveramo tistim, ki so koristniki, vendar to praviloma presega njihove zmožnosti. Ali da to razširamo po kolektivu z neko obliko obveznega socialnega zdravanja za to vrsto rizikov. Vi ste povedali prej o nekih 70 milijonov, mislim, sem prav slišal za študije. Ja. Sem slišal, ne? Ampak moram povedati, gledajte, tako, če bi bilo, če bi mi, zdaj pa to nekaj vlad šlo skozi, če bi mi vsako leto namenili, na primer, ne vem, zdaj en dom stane po mojo ceni 7, 8, odvisno od velikosti, ampak med 5 in 10 milijonov. Če mi vsako leto namenili v teh leti samostojnosti 30 teh 10 milijonov, to pa morate vedeti, to je relativno mali denar, ne, za proračun, bi imeli teh 30 dodatnih domov. Če bi to pomnožili krat 150-200, bi bilo to kar lepa številka, ne bi se spustil matematiko, tako. Ampak danes bi verjetno mi dva z gospodom ne bila tukaj. Ja, seveda. Zato smo tukaj, da odpiramo in poskušamo najti smisel v tem, kaj država počne in kaj naj bi počela in kako bi se dalo na sistemskem nivoju še kaj rešiti. No, čas je za reklame in vidimo se po oglasih. Pozdravljeni nazaj v naši oddaji. Govorimo o stanju na področju domov za starejše. Razen pomankanja državnih sredstev za gradnjo domov in novih kapacitet, so problem tudi kadri. Pri tem seveda so najbolj prizadeti prav uporabniki, kjer normativi in standardi pravzaprav niso jasni oziroma so zelo nejasni oziroma nerealni. Izkazalo se je, da je pravzaprav bivanje v manjših enotah, takšna kot je vaša v Podčetrtku, zelo lep primer, kako se lahko srečajo želje uporabnikov, ne, in potrebe uporabnikov z kadri, ne, ki jih je manj, ravno zaradi drugačne organizacije dela. Bi mogoče povedali še kaj na to temo. Ta dom v Podčetrtku je izredno lep primer učinkovitega bivanja. Jaz moram reči, da tukaj pa imamo srečo tudi drugačno, ne? Da nekateri ljubijo svoj poklic, ne? In ne gledajo samo za denar, čeprav za mene je tudi denar zelo pomemben, da lahko normalno doma preživiš, ampak kljub, če rečemo nedobrim dohodkom, so to nekateri ljudje, ki z ljubeznijo delajo, ki se tudi z ljubeznijo okvarjajo do starejših ljudi in ki znajo starejše ljudi spoštovati, ki so mogoče takšni, kot sem tudi sam. In mi imamo Podčetrtku, zato ko je mala enota, srečo, da imamo take ljudi. In taki ljudi se zelo hitro najdejo. Imamo neke ljudi, ki prihajajo tudi v dnevno varstvo, ki so zelo dementni in lahko rečem, da se ravno po zaslugi te skupnosti odlično počutijo. Hvala lepa. Poglejmo si prispevek in bomo izvedeli več o tem domu v Podčetrtku. Zdaj, če pogledamo z tega vidika, je enota v Šmarju pri Jelšah, naša matična enota, namenjena bistveno večjemu številu naših stanovalcev. Tam skrbimo za 195-197 naših uporabnikov, dočim enota v Podčetrtku oskrbuje 18 stanovalcev. Zdaj, če primerjam te dve naše enoti, moram povedati, da pravzaprav ni velike razlike. Zakaj? Zato, ker smo pred leti že v samem matičnem domu, velikem domu, klasično grajenem, 43 let je star, nekako prepoznali potrebo po spremembah konceptov dela. In že pred 13. in 14. leti smo začeli uvajati koncept stanovanjskih skupin, to se pravi življenja v manjših skupinah, kjer poteka življenje čim bolj podobno domačemu okolju. In ta bivanjska enota v Podčetrtku dejansko je, bom rekla, neki nasledek tistega, kar smo v Šmarju že vzpostavili, vendar je ta enota v domačem okolju, v okolju, kjer so ljudje živeli in ga poznajo in ga prepoznavajo kot svojega. Lokalna skupnost v Podčetrtku je pred leti zaznala potrebo po zagotavljanju skrbi za starejše tudi v svojem lokalnem okolju, tako da je ta enota bila namensko zgrajena za uporabnike, za stanovalce, ki prihajajo iz okolja Podčetrtka. Tako imajo prednost pri namestitvi absolutno ti ljudje in trenutno skrbimo tukaj za 18 teh stanovalcev.
Kakšna je posebnost delovanja te dislocirane enote? Kakšen je ta koncept? V bistvu je ta koncept zasnovan tudi po konceptu stanovanjske skupine. Razlika je v tem, da je ta enota, bom rekla, čisto avtonomna enota, da v bistvu zaposleni skupaj stanovalci vsakodnevno se odločajo, kako bojo preživeli ta dan, katere aktivnosti, katere animacije si bojo organizirali. Skratka, si naredijo ta dan dejansko res po njihovih željah in potrebah. V tej enoti skrbimo za stanovalce z različnimi potrebami, različno odvisne od nege. Tu je nege in pomoči in tako tukaj živijo popolnoma samostojni stanovalci, kot tudi osebe z demenco, kot tudi popolnoma nepomične osebe. In prednost te enote zagotovo je ta, da je tukaj ta pristop, strokovni pristop, bistveno bolj na individualnem nivoju, da naši zaposleni, ker je tukaj ena stalna ekipa, zelo dobro poznajo te naše stanovalce, njihove življenjske zgodbe, njihovo biografijo, njihove potrebe in potem ravno zaradi te individualnega pristopa lažje, bom rekla, sledijo potrebam uporabnika. Kako je pa z normativi in standardi? Zdaj, na splošno, kar se tiče normativov in standardov, vemo, da so v slovenskem prostoru pereči, da v bistvu ne zadoščajo več potrebam starostnih skupin, ki bivajo v domovih za starejše. Zdaj, v tej enoti dislocirani, ki smo se odločili pred 5 leti odpreti, smo že v samem štartu se zavedali, da bo to nekoliko drugačna zgodba, kot je v klasičnih domovih in dejansko nam je uspelo to zgodbo tudi uresničiti v tej smeri. Vendar to pomeni, da ta individualnost, ta kakovost bivanja, ki je tukaj popolnoma drugačna, bom rekla, terja tudi nekoliko drugačno organizacijo, hkrati tudi bistveno več kadra, da to uspemo vse uresničiti, kar smo si zastavili. In tukaj pomeni, da v tej enoti ne moramo izhajati iz zastavljenih normativov, ker potem ta zgodba niti ne bi pokrila celodnevne oskrbe, ampak dejansko se tukaj normativov ne moremo držati. Gremo preko določenih normativov in večje število ljudi, zaposlenih je tukaj potem namenjeno za to število stanovalcev. Kako je pa s kadri? Kje pridobivate kadre? Kje so največji problemi pri zaposlovanju ustreznih kadrov? Ja, zgodba na področju kadrov v domovih za starejše vemo, da je tudi problematična. Predvsem v zadnjih 2 letih praktično cela Slovenija se sooča s pomankanjem kadra, ki bi bil zainteresiran oziroma ki bi tudi bil pripravljen za ta denar pod temi pogoji delati v domovih za starejše. Tudi pri nas ni bistveno drugačna zgodba. Zdaj mi začnemo kadre izbirati že v samem štartu izobraževalnih programov, kjer se nam pridružujejo dijaki, študenti iz srednjih šol, iz visokih zdravstvenih šol, kjer se nekako en drugega spoznavamo. Zelo dobro sodelujemo tudi z Zavodom za zaposlovanje, ki nam pri iskanju izboru teh kadrov tudi pomaga. Tako da se trudimo po vseh najboljših močeh koristiti tudi različne oblike delovnih preizkusov, usposabljanje delovne mesto, da prepoznamo potencialne sodelavce bodoče, da tudi oni nas prepoznajo, kako živimo, kako delamo in če je to delovno okolje za njih primerno. Zaenkrat smo še imeli srečo, smo še uspeli pridobiti primerne kadre, vendar se bojim, da na dolgi rok več tega ne bomo mogli zagotavljati. Imate kakšen predlog, kako privabiti bolj večje število primernih kadrov, kaj bi lahko občina, mogoče država tukaj naredila na sistemskem nivoju? Ja, zdaj čisto osebno razmišljanje. Mislim, da se bomo kot družba vsi skupaj morali malo zamisliti, kdo bo za starostnike v prihodnje skrbel in na kak način. Zagotovo tukaj ima glavno regulativo država, ki nekako bom rekla tudi določa plače naših zaposlenih. Zagotovo bo tukaj morala večji delež narediti država z dvigom plač, da bi ljudje motivirani za upravljanje tega dela še v prihodnje. In tu mislim, da je ključni problem tega poklica. Na katerem področju prihaja do
največjega odstopanja od normativov, ki jih nudi država, in od tistega, kar pravzaprav potrebujejo uporabniki. Ja, zdaj mi smo že v samem štartu se zavedali, da za tem številom stanovalcev in s tem številom kadra, ki nudi to oskrbo in zdravstveno nego, dejansko finančno ne bomo prišli skozi. Zavedali smo se tudi, da je želja, da bomo v prihodnje razvijali te stvari. Praktično smo danes že pri širitvi same kapacitete doma, kjer bo ta finančna zdržnost nekoliko boljša. Dejstvo je, da največji strošek je strošek dela. In ravno zaradi tega, ker gre tukaj normativ kadra preko predpisanega, dejansko to tudi pomeni strošek toliko večji za to dislocirano enoto. Skrbnin stanovalcev dobivamo storitve plačane tudi strani zdravstvene zavarovalnice, se pravi za storitve zdravstvene nege in tistega dela, ki pač sodi pod ta zdravstveni resor. Tukaj se v bistvu vsi domovi v Sloveniji, tudi naša matična enota, kot drugi domovi, tako tudi enota v Podčetrtku, v bistvu soočamo z primankljajem na tem področju pokrivanja stroškov, tako da tukaj so še možnosti oziroma tukaj bomo morali v prihodnje razmišljati, kje, bom rekla, te zahtevane stroške, s katerim denarjem pokrivati. Delo, ki ga upravljajo naši zaposleni, je posebno poslanstvo, ki ga ne more upravljati pravzaprav vsak. Zato moraš biti poklican, zato moraš biti srčen človek, ki na koncu meseca ne moreš samo pogledati pod plačilno listo. Ljudje tukaj, tako tudi v drugih domovih, bom rekla, dajejo velika večina od sebe preko svojih zmogljivosti. To je izredno fizično in psihično naporno delo skozi 365 dni v leto. In tukaj je ta del, ta prispevek posameznikov res izjemen in brez tako motiviranih, tako empatičnih, zagnanih zaposlenih teh storitev ne bi mogli izvajati na tako dober in kakovosten način kljub vsemu. Tako, videli smo prispevek, ljudje so pripravljeni pomagati, ljudje so empatični. No in to moramo tudi dodati, ne? Mi imamo veliko domov, ki delajo na robo zmogljivosti, to smo vse ugotovili. Imamo izredno dobre menadžerje, če lahko po nekim drugim izrazu uporabim, tudi v direktorjih domov, ker morajo za neko ceno normalno ustvariti dobre pogoje, motivirati ljudi za malo denarja, kot je bilo tudi tukaj pokazano. Pa tudi to, kar sem tudi prej omenil, srčnost ljudi, da nekatero službo z veseljem delajo. No, jaz bi to dodal, mi smo tudi že na občinskem svetu sprejeli oziroma potrdili idejno zasnovo še enega tu zraven doma s približno 40 posteljami in tudi nujno medicinsko pomoč. Zdaj mi se bomo tudi obrnili na državo, tako ja. Kot je bilo tudi verjetno, sem že vam povedal, ampak poskušali bomo na vsak način najti rešitev. Pa še nekaj moram povedati, jaz mogoče pa magar v nekih segmentih ravno zagovarjam, da bi moglo biti več kapitala, ampak pri domovi starejši, pri zdravstvu pa zagovarjam javne zavode in to me tudi poznajo, zato ker javni zavodi pa le opravljajo malo drugačno kontrolo kot mogoče v kakem drugem zavodu. To se pravi, sistemske rešitve je potrebno čim prej uvesti. Gospod Štravs, za konec, kaj lahko naredi država? Vidimo veliko pripravljenost občin. Občine seveda se tudi močno razlikujejo med seboj. Nekateri imajo več posluha pri državi, druge manj. Se vam ne zdi, da bi bilo potrebno najditi neko pot, ki bi bila podobna za vse nas, za vse uporabnike? Najbolje bi bilo, če bi država zaupala ljudem, ki so pripravljeni delati za starejše in jim omogočiti, da se sami to uredijo na čim bolj racionalen način, to pa oni sami bolje vedo kot nek birokrat v Ljubljani. To se pravi, vi zagovarjate privatno inicijativo. Ja, ni nujno, da je privatno. Vse to ni ta skupina prijetnih gospa, ki smo jih prej gledali.
ni v zasebnem podjetju zaposlena, vendar vseeno se vidi, da se trudijo čim bolje delati za, v dobro vsem, ki so v to vključeni. Če sem stavek. Ja, prosim, za konec. Imamo mogoče zadnjo priložnost, da najdemo sistemski vir financiranja naše starosti. To se pravi, ne samo doma v starejših, tudi drugi, ampak sistemski vir, in da začnemo tudi to razmišljati. Jaz kot župan lahko razmišljam, da bom kakšno cesto manj naredil, država lahko razmišlja, da bo, ne vem, neko brez veze, nek denar kam stran vrgla, mi pa lahko sistemski vir, in jaz moram reči, da na to, da ministrica sta, tako sosede verjetno, da poslanka in ministrica, in verjamem, da današnja ministrica, saj imam občutek, ima dovolj znanja, da bi lahko našla sistemski vir, ne verjamem pa, da 5-6 strank lahko neki koaliciji to najde. Ampak sistemske rešitve se ponavadi iščejo ampak, za daljše časovno obdobje. Še enkrat, zadnji čas je za to. Ja, je pa res. Ja, žal, oddaja se približuje koncu. Gospod Štros, en stavek ste hoteli? Treba je najti nosilca, nekoga, ki se bo osebno zavzel, da se to uredi. Mi vemo, da v tistem času, ko so se domovi gradili, so bili ljudje s priimkom, imenom in obrazom pripravljeni nastopiti in to zahteva to državo. Ki so vsaj tako zagreti, kakor te gospe, ki smo jih videli v programu. Hvala lepa za obisk v našem studiju, spoštovana gosta. Drage gledalke, spoštovani gledalci, za konec pa še nekaj utrinkov zadovoljnih stanovalcev iz lokalne skupnosti v Podčetrtku. V manjših enotah je lepše, ker si lahko plan dela malo prilagodiš, lahko se individualno posvetiš posameznemu stanovalcu, medtem ko je v matični enoti to težje, ker je večje število stanovalcev in je tudi manj kadra. Tu je lušten, se razumemo, teda moje deklete so tako pridne, da ne moram vam povedati. A poznate koga že odprej? Ja, tole Šmarija je moj bratranec, Štefančič. Ki tudi biva v tem domu. Ja, tudi. Prej je bila pa moja sestra tudi, sem zdaj že umrla. Manjši. Tako je to po četrtek. Nobenega drugega. Nobenega drugega. Hvala lepa. Hvala lepa. Oddaja se približuje koncu. Hvala za vašo pozornost. Pišite nam in lahko noč.